Prašičja farma v Stolpnici. Intenzivna živinoreja je že v 70-ih letih prejšnjega stoletja na področju nekdanje Nemške demokratične republike postavila večnadstropno prašičjo farmo. Ena od takih farem je delovala v Nemčiji še vse do leta 2015. Ta objekt je bil ves čas tarča kritik in je v letu 2015 prejel kar 280 tisoč spletnih protestnih podpisov. Leta 2018 pa je prejel celo nagrado za brezsrčnost. Zanimivo, da je ta tehnologija reje v času komunizma veljala za vzorčni prestižni način živinoreje. Z razvojem etike smo v Evropi napredovali tudi v živinoreji in danes govorimo o programih za dobrobit živali. Pa ni povsod tako. Na Kitajskem še vedno strmijo po tehnologiji poceni mesa za vsako ceno. Po lanski veliki katastrofi zaradi afriške prašiče kuge se je stalež prašičev drastično znižal. Sedaj pa na Kitajskem mrzlično gradijo nove, visoke prašiče stolpnice. Samo v letošnjem letu so zgradili kar 12.500 novih prašičjih farm stolpnic, 13.000 pa so jih obnovili in ponovno odprli. Koncentracija živali ponovno raste, število živali pa je že doseglo 80% predkriznih številk. Kitajska je imela v letu 2014 zgodovinsko največjo proizvodnjo prašičjega mesa, katerega je takrat dosegla kar 56 milijonov ton, v letošnjem letu pa bo dosegla le 38 milijonov ton. Iz tega razloga je Kitajska odvisna od uvoza. Če so bile tovrstne prašičje farme v prečetku zgolj 16-stropne, pa z leti vedno hitreje rastejo v višino, tako da 10 in več nadstropni objekti niso več redkost. Analitiki so nad hitro rastjo skeptični, predvsem zaradi zdravstvenega varstva, saj bi morebitni izbruh nove epidemije ponovno pomenil velik korak nazaj in zapiranje visokoetažnih objektov. Poročila nič ne govorijo o velikih vplivih na okolje. Na posameznih lokacijah radijo tudi več kot 30 tisoč živali. Kaj počnejo z odplakami, se ne ve. O programu za dobrobit živali, katerega se vedno bolj zavedamo v Evropi, pa sploh ni govora. Živali v teh stolpicah ne vidijo ne sonca in nimajo izpusta. In krma za te živali prihaja velik del iz uvoza. In Nobelov nagrajenec iz leta 1973, zoolog Konrad Lorenz, je v svoji razpravi o sedmih smrtnih grehih človeštva posebej izpostavljal problem prenaseljenosti. In prav ta na Kitajskem še posebej kaže, da obstaja eden svet in ena Kitajska. In svet, v katerem živimo v Evropi, zelo težko razume razmere na Kitajskem. In odkje že prihaja sedanja pandemija? In za konec pa poglejmo še našo avtohtono pasmo. Krško-poljski prašič je idealna pasma živali za rejo na odprtem. Ne potrebuje strehe nad glavo, ne zahteva krme iz ovoza in, ker se redi v manjših čredah, ne onesnažuje okolja.